Spoštovani gledalci in gledalke, dobrodošli v dvorano na Kraški, kjer se bo odvijala tekma 10. kroga prve NLB lige med ekipama RD Butan Plin Izola in RK Gorenje Velenje. Sodnika današnjega srečanja sta gospod Boštjan Žitnik in gospod Dominik Majer. Ekipa Gorenja nastopa v naslednji postavi. Številko 4 Celminš Andris, številko 6 Mazej Tadej, številko 8 Haselič Ibrahim, številko 11 Matanović Vlado, številko 14 Lev Cvit, številko 15 Šov Žan, številko 16 Pantar Aljaž, številko 18 Miklavčič David, številko 20 Grober Žirnej, številko 25 Verdinek Matic, številko 32 Kaletović Emir, številko 47 Kavčič Alex, številko 88 Okleščen Grega, številko 94 Bojanić Vladimir. Trener je Zoran Jovičić, pomočnik trenerja Benjamin Zbičajnik, vodja moštva Gregor Čudić ter fizioterapeut Matej Kramer. Ekipa Izole pa nastopa na sledni postavi. Številko 1 Alessio Leon, številko 2 Jurić Kristijan, številko 6 Božić Peter, številko 7 Brumen Matjaž, številko 9 Gačević Spasonje, številko 11 Gašperšić Rok, številko 21 Pobraj Urh Jakov, številko 23 Petrović Ilja, številko 24 Miklavec Vijub, številko 25 Nikolić Marko, številko 26 Čolić Patrik, številko 37 Beganović Teo, številko 96 Husić Jasmin ter številko 99 Novak Urh Boris. Trener je Fredi Radojković, vodja moštva Nikola Kujić ter fizioterapeut Niki Urdana. Tekme prve NLB lige se igra z uradno žogo znamke Select.